zaključujete, zaokrožate drugo leto na vrhu Ljubljanske nadškofije, tudi skratka v vrhu Slovenske cerkve, Slovenske škofovske konference. Ocena stanja, kje je cerkev, skratka v kakšni formi je? Katoliška cerkev živi od Božjega duha, živi od svoje vere in ta vera in ta zvestoba se pokaže predvsem v preizkušnjah. Takrat, kadar stvari tečejo gladko, ko ni nobenih težav, ko smo tudi vsi zdravi, ko ni bolezni pri nas samih, pomanjkljivosti pri nas samih, kakor smo se recimo doživeli ali pa zaznali v tem minulem letu, potem pravzaprav nekega posebnega zaupanja pa neke posebne zvestobe sploh ne treba, ker stvari tečejo same od sebe in gre se gladko naprej. In takrat to ne zahteva nobenega posebnega poguma in tudi ne posebne zvestobe, posebnega zaupanja. Ko pa so časi težki, ko doživljamo svoje lastne šibkosti in jih dosimo jih, pa ko potem so še drugi časi, težki časi od zunaj, takrat se pa ravno pokaže kvaliteta naše vere. In jaz verjamem, da je kvaliteta vere v krščanskem občestvu, v katoliškem občestvu v Sloveniji zelo močna. Slovenska cerkev je zavezana oznanjevanju Jezusa Kristusa, bogoslužju in dobrodelnosti. To so tri temeljne dimenzije, tri temeljne dejavnosti cerkve. Ekonomija je samo toliko, koliko omogoča te tri in koliko jim seveda ne meče polen pod noge. In bo vedno bolj bo. In vedno bolj bo, vedno je tudi bila, nikoli ni nihče. Ne verjamem, da je kdo v slovenski cerkvi kdaj razvijal ekonomijo zaradi ekonomije. Ampak je vedno mislil, da bo s tem ustvaril neke materialne podlage za boljše delovanje. Zdaj, a je bil tem pravilno motiviran, oziroma a je tem pravilno računal, to je drugo vprašanje. Ampak o iskrenosti ljudi, ki so se trudili, dobro, uspešno ali pa ne uspešno, o teh stvarih pa bi jaz težko dvom. In ne zato, da bi profitirali, ne vem, na svojih bančnih računih. Doslej ni bilo nobenega indica, nobenega pokazatelja, da bi se dokoli osebno ukoriščil. Jaz verjamem, da bo tako ostalo. Takšni časi na koledarju, ko so cerkve polne, skratka prazniki, ki niso samo strogo verski, ampak lahko prav družinski, po eni strani polne cerkve za velike praznike, od velike noči do Božiča, sprotna, bom rekla, ta nedeljska realnost, cerkve je pa zgodba o manj. No, gotovo, da je razlika med tem, kako so cerkve polne v praznikih ali po navadnih nedeljah, vendar jaz ne morem sprejeti te trditve, da je verska vsebina nekega praznika, recimo Božiča, in pa tista tradicija, da gremo k ponočnici, čisto brez veze. Mogoče gotovo tisti, ki pride k ponočnici, ne gre vsako nedeljo k maši, ampak iz tega pa ne sledi, da njemu Jezus nič ne pomeni, da njemu cerkev nič ne pomeni, kajti če mu res ne bi nič pomenila, tudi na ponočnico ne bi šel.